Zdaj trenutno smo v medijskih toplicah, oziroma medijskih, ne znam če zihe, kako se reče. In tu je vhod, zapuščene so pa že od leta 2009 in boste malo več zvedli kasneje. Gremo! Gremo! Grozno. Zdaj je pusta. Kako je temno, stari. Stari, kaj bo temno. Če jaz tako če počkaj. Kaj so? Ok. A je lahko hladilen, sva? Kaj? Ne vem. Ja, možno. Ali pa dvigalo. Ne. Eno in drugo. Ne, ne, ali gre to? Ne, jaz ne razkriti, jaz sem meni kriti. Ne. Pač, kada je tvoro plač, mi res res kriti. Ja, sej. A zato sem prva. Ja. Ne trajim biti se vratim od tej strani. Kaj si jaz spojila? Ti jaz tega lahko ne verjameš. Veš to, vse ki je kao ostalo. She's trying to scare away from me. Ja. Oh, dude. So cute. Nic na druge gleda. To slučajno mislim. Kripi do zdaj, resno. V glavnem o izvirih termalne vode je že govoril Valvesor v njegove Slava Bovine Kranjske. Zdaj pa če še on omenjal, da se tukaj je termalna voda in se je s tem isto vse to začelo. Potem pa je kupo in to naredil Alojz Prašnikar, če se ne motim. In ja, in potem to se nastalo, potem sem tako rekla, da ne mislim, da pač začela, ker pač ni bilo toliko denarja in to vse propadlo in zdaj se sam podira. Sicer pa so ljudje sami tega mesta se odločili, da bo pač kao očistili in so hoti, da bi mogoče spet kaj začelo delati, ampak nažalost, kot vidite, se nič ni iz tega zgodilo. Pač menjalo se je veliko lastnikov, ki jo se zdržal, ampak nikoli ni do meni ostal in kaj spremenil. Tako ja. Ali bi to? Ej, ja, mogla mislim, da se to nekaj kao strelajo, ne? Ja. Ali, kak je to? Ej, ja, kako se to je? To je pač tako, ne samo ena, to je voda na te. Aja, no, še to. Pa se je in voda. To je voda. Če sem rekla, da je voda. In če sem cela nekta voda. Ne, to tudi, če sem gleda. V bistvu so se te ta hotel zdrava to vse še bolj uničilo s tem, ko so bez poplave. En pa je. Ali od noter je ful toplo. Tam bil. Pa tam bil taki balonički. Ali tu je toplo. Ful toplo. Oh, yes.
pa tudi na nas, pa desno, ne mogu, ne? Kaj je to bilo, stari? Pač čutra je ful stari. Ne, pač, se bom jaz šala zajedla, pač, meni da se... Ne, Kaj bo voda, jaz? Po mojem tle je nepošast. Zraven, pač kao hotelske sobe za spot. To mislim, da ni od začetka pač tu bilo. To je potekalno razlogo. Ne. Ona je tu se vidi, mi je nekaj zraven. Ta fiksa je z njim. To je tako čist kul kopalnica. Ja, sem bil kul kul. Ja, veš, kako je samo. Najprej niš prijatelj. Da se misli, da je to lahko gleda po razvi. Se pa je malo strašena. Yes. Vrnamo tako krati žbice in nemoj. To je malo tako malo. Ta kopalnica je res vrej. Je to vse? Oh my god, vse sem... No, zdaj, to je šel v naši prakoni. Alo, pa ti si, da si ga snemal, pač... To znam, da ne Субтитры сделал DimaTorzok
to pa res slabo. Po drugi svetovni vojni je bil zgrajen ta olimpijski baten. Da bi se to tako po postopki gradil. Je pa res tukaj kar kriti, če smo šifrovani. Ne zdi, da je to samo 10 let nazaj, da je to vse se je zaprlo. Mislim, da 10 let je dosti sam. No, no. Lej, kako pa? Pojdi, va. Zdravo, tovarno dušika? Aha, tudi vi ste zapuščeni. Kam? Zanimivo. Aj tam? Zelo pogumno v vodo. Vodo! Pa jaz tako pred tem rečem, voda je, pa tako, ja, voda je, buf! Tak da, ja, vemo, kdo je nerodni. Veče imel. Ja. Ok, no, v glavnem, torej vse skupaj so 4 videi in to je konec te sezone. Zdaj pa, ja, mogoče. Zdaj pa, če hočete še videti več videi, lahko spodaj napišete, pa lajkite vse videe, pa komentirajte, da bomo res vedeli, da je serija v redu. Pa če vam ni, potem brez veda se mi obadamo z vsem tem in z grozotami, ki se. Tak da, ja, lajkajte vse, followajte nas, vse pa so. Influence yeah. Media. Ja, Kevina in Lukea, ki pač verjetno jih ne bote videli, ampak se mogoče. Se čo skrivate za kamerom? Bo ta v vlogi, glej, prisiljeno.
Ok, hvala, da si gledali ta video in pa se vidimo mogoče v naslednjem. Mogoče!